Zdravo, za tiste, ki me še ne poznate, moje ime je Mitja. V maju sem bil na 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu. Danes za vas predstavljam dogodke v tretjem dnevu. Še vedno se nahajam v Angliji. Iz Southalla, kjer sem prespal, sem z vlakom šel do ruševin Bayham Old Abbey. Po ogledu le-teh sem se vrnil v center Londona in počasi ukrenil proti letališču Gatwick. Za tretji dan sem imel že načrtovan obisk Severne Irske, vendar je, kot kaže, usoda hotela, da ostanem v Angliji 3 dni. Ko sem rezerviral letalske karte iz Londona za Belfast, sem po pomoti rezerviral karte za ponedeljek namesto za nedeljo. Ne vem, kaj me je zmedlo, ampak sem točno vedel, katero destinacijo želim obiskati v tretjem dnevu. Namreč, takoj ko sem naredil napako, sem se spomnil ene od mojih sanj. Pred leti sem sanjal, da smo s sodelavci iz moje nekdanje službe šli jest v Sun Center Novega mesta. Šli smo v gostilno ob vodnjaku, ki se nahaja na glavnem trgu. Ker je bila v gostilni taka gužva, sem se obrnil in šel proti Novemu trgu. Med arkadami, tam, kjer je sedaj Foto Asija, je bila zunaj trgovina. Bila je dolga barska miza. Miza je bila obložena z dobrotami. Vse je bilo v srednjeveškem slogu. Sedel sem se in hotel naročiti. Nikakor nisem mogel priti do starejše gospe, ki je stregla. Verjetno sem si kar sam postregal, kar je bilo na mizi. Pogledam na stavbo in na stavbi piše Bayham. Nato sem se zbudil iz sanj. V tistem času sem si vsake sanje zapisoval. Če sem se zbudil ob 3 zjutraj, sem se vstal in zapisal te sanje. Oziroma vsaj oporne točke, da sem jih lahko kasneje zjutraj ali popoldan dopolnil. Če imaš vsaj oporne točke, se sanj ponovno spomniš, čeprav si jih brez zapiskov mogoče že pozabil. To še krepko drži. Seveda me je matral firbec in besedo Bayham vpišem v Google iskanje. Dobim prevod ona, ki posluša. Okej, grem raziskovati naprej. Vpišem besedo v Google Maps. Vrne mi točko v jugovzhodnem delu Anglije. Na pogledu na to točko se mi sproži spomin na druge sanje, ko sem sanjal zemljevid tega dela Anglije. Na karti je bil trikotnik in glede na spomin je Bayham Old Abbey prav v sredini tega trikotnika. Vendar naključij še ni bilo konec. Sanje o Bayhamu sem poiskal v mojem zvezku, kjer zapisujem le-te. Te sanje sem sanjal iz 15. na 16. maj 2020. Bayham Old Abbey pa sem obiskal 15. maja 2022. Torej točno 2 leti po sanjah. Glede na to, da verjamem, da naključja ne obstajajo, sem vedel, da sem izbral pravo destinacijo za tretji dan. Z vlakom sem moral prepotovati okrog 50 km dolgo pot do železniške postaje Frant v kraju Bellshill Green. V tretjem dnevu se je v Anglijo vrnilo angleško vreme, torej dež in hladnejše temperature, tam okrog 15 stopinj. Bilo je med majhnim mrženjem dežja in suhega vremena, vendar me to ni odvrnilo od obiska Bayhama. Na vlaku sem opazoval naravo. Anglija ima velika mesta. Izven mest je pa ali gozd ali travniki. Velika površina Anglije je nenaseljena. Med opazovanjem narave sem imel tudi v mislih, kako miren bo tisti dan. Joj, kako sem se uštel. Izstopim iz vlaka in ugotovim, da je Bellshill Green ena majhna zaspana vasica. Še večji šok doživim, ko ugotovim, da tukaj avtobusi ob nedeljah ne vozijo. Ni mi preostalo drugega, kot da prehodim 4,7 km v eno smer. Nič ni bilo na moji strani. Pripravljalo se je na močnejši dež,
ter pred sabo sem imel prometno cesto brez bankin. Prav tako me je lovil vlak za nazaj. Vse proti meni? Challenge accepted. Hoditi po cesti po gozdu mi je bilo kar malce neprijetno. Vsakič, ko sem slišal avto, sem se odmaknil z ceste in se umaknil v gozd. Nisem hotel, da me kdo po nesreči zbije na cesti. Malo bolj je začelo mržiti, vendar so me drevesa zaščitila. Seveda v gozdu mi je zmanjkalo tudi mobilnega signala. Pokritost izven mest šepa. Pa to ni problem samo Anglije, ampak tudi celotne zahodne Evrope. Ob cesti sem opazil veliko zbitih živali. Bilo je kar nekaj mrtvih srnjakov. Priznam, malo sem čutil napetost, vendar sem tudi vedel, da sem vedno bližje cilju. Ko sem zavil iz glavne ceste, sem si oddahnil. Užival sem v hoji izven glavne ceste, bil je mir in sama narava. Preden nadaljujemo na ogled Bayham Old Abbeyja, bi vam povedal zgodbo iz škotskega otoka Skye. Mislim, da je idealna zgodba iz britanskega otočja za to epizodo, pa čeprav ne izvira čisto iz Anglije. Zgodba se imenuje Ustvarjalca sanj. Zgodba se začne s skupino deklet, ki so na poti na enodnevno nabiranje jagod. Niso želele katerihkoli jagod, hotele so le najboljše in vedele so, da najboljše jagode rastejo na vznožju gore Black Cuillin. Med potjo so se neprestano smejale, pripovedovale šale, na kratko, imele so se super. Ampak ko so se lotile dela, se eni od njih ni dalo več šaliti. Imela je delo in nameravala ga je opraviti dobro. Šla je vedno dlje, višje in višje, ne da bi se zavedala, da za seboj pušča svoje prijatelje. Do trenutka, ko je napolnila svojo košaro in pogledala navzgor, je ugotovila, da ni bila več na vznožju gore Black Cuillin, bila je v samih gorah. Ker ni imela pojma, kje je in kako naj se vrne, je začela tavati naokoli in iskati pot, ko se je vanjo zgrnila gosta megla. Premišljevala je, kaj naj naredi. Če bi nadaljevala pot, bi lahko padla s pečine. Če bi ostala tam, kjer je, bi jo stvari, ki živijo v gorah, morda dobile. Volkovi, velikani ali kaj precej hujšega. Ravno ko je mislila, da stvari ne morejo biti slabše, je zagledala par oči, ki so jo gledali skozi meglo. Ne par oči, na ducate oči. In nosovi, in ušesa, in bila je čreda jelenov. Olajšano se je smejala, ko je eden od jelenov stopil naprej in ji pokimal. Deklica je strmela vanj, ker, to je bil jelen. Imela je močan občutek, da jo vabi. Brez veliko drugih možnosti se je odpravila skozi gore za skrivnostnim jelenom. Potovali so ure in ure, gor in dol in v krogih. Želela si je, da bi jo namesto jelena rešil lepo osedlan konj. Končno so prispeli do vhoda v skrito jamo, globoko v gorah. To ni bilo ravno tisto, kar je deklica pričakovala. Sledila je vodilnemu jelenu do vhoda v jamo in na njeno presenečenje ni bila prazna. Starec in starka sta sedela kot kipa na dveh stolih in strmela globoko v bazen poln vode. Videti sta bila, kot da bi bila stara več kot 1000 let. Nista se premaknila, mogoče sta bila mrtva ali pa sta spala. Jelen je pritekel do stare gospe in zdelo se je, kot da ji šepeta v uho. Končno je dvignila pogled in se zazrla deklici naravnost v oči. V teh očeh je bilo nekaj očarljivega. Starka je pogledala deklico in deklici je edino padlo na pamet, da ji ponudi svoje jagode v zameno, da prespi pri njiju za eno noč.
Starka pogleda starca in mu zašepeta na uho. Deklica opazi manjše prikimavanje. Ženska se ji nasmehne in končno spregovori. Ne moreš ostati za eno noč. Lahko ostaneš samo leto in eno noč, ali pa odideš. Sem stara in potrebujem pomoč pri delu. Zdelo se je kot ugrabitev, toda dekle je globoko v sebi čutilo, da je to tisto, kar ji je usojeno storiti. Ni imela pojma, kaj počne ta skrivnostni stari par, vendar se je bila pripravljena naučiti. Že naslednji dan je ženski zjutraj po gorah pomagala nabirati posebna zelišča. Popoldne se je čreda jelenov vrnila na molžo. Zelišča in mleko sta skupaj zmešali v vedru in naredili nekakšen mehak sir, imenovan kravdi. Potem je bil čas, da je predala vedro starcu. Gledal je v bazen polno vode, zatopljen v karkoli je videl. Nato je vzel kepo sira in ga z rokami oblikoval. Deklica je bila zmedena, a stara ženska ji je razložila, da so to sanje in to je bazen življenja. Starejši par sta bila namreč ustvarjalca sanj. Gledala je z odprtimi ustmi, kako je starec pobral svoje siraste skulpture in jih začel dvigovati nad glavo. Ena za drugo so ptice priletele v jamo in iz ponujene roke zgrabile skulpture iz kravdija. Nato so spet odletele. Lepe, veličastne ptice, kot so orli in sokoli, so grabile skulpture iz desne roke. To so bile prijetne sanje o ljubezni in dogodivščinah. Iz leve roke so stvari jemale vrane, krokarji ter tisti zlobni galebi, ki kradejo čips majhnim otrokom. To so nočne more, pošasti in tragedije. Deklica je nadaljevala s svojim delom in se učila z vsakim dnevom več. Vsak dan je bilo enako in vsako noč je starec ustvarjal sanje. Vsako noč so ji ptice odnesle. Ljudje, ki so spali po vsem svetu, so sanjali še naprej. Minilo je leto in ena noč in prišel je čas, da dekle odide. Starka se ji je zahvalila za pomoč in ji rekla, da jo bo jelen odpeljal nazaj skozi gorovje Kujlin. Posebej je dodala, da ves ta čas ni delala zastonj. Nagrada jo bo čakala. Sledila je čredi jelenov, ki je ubirala pot po poteh, ki jih še ni videla. Vse navzdol, dokler niso prišli do obale. To zagotovo ni bila pot nazaj domov, a vsaj ni bila več v gorah. Deklica se je zahvalila jelenu in se obrnila, da bi začela hoditi po plaži. Toda jelen jo je dregnil. Obrnila se je, da bi videla, kaj počne, in čreda je vsa strmela v morje. Majhno jadro je nihalo v daljavi, komaj ga je razločila. Nato je majhno jadro postajalo vse večje in večje, dokler ni videla majhnega čolna s samo enim človekom v njem. Bil je mlad mladenič, oblečen v fina, bogata oblačila, s težko zlato ogrlico in njegovi dolgi lasje so plavali v vetru. No, razumete, kaj mislim. Takoj, ko je prišel do obale, je skočil iz čolna in s solzami v očeh stekel do dekleta. Ne morem verjeti, da sem te našel. Sanjal sem te leto in eno noč in sledil sem tem sanjam, da bi te našel. Vem, da me ne poznaš, ampak zaljubil sem se vate. Če me boš imela, boš princesa v moji deželi in na koncu boš postala kraljica. Dekle je globoko v sebi vedela, da je to prav. Samo ko ga je poslušala, se je v princa noro zaljubila. Pustila je jelene na plaži Skaja in odplula sta v svoj novi dom. Ljudem je postala njihova kraljica in bila je ljubljena. Ne le zaradi njene prijaznosti in modrosti,
ampak zato, ker jih je naučila pomena njihovih sanj. Konec zgodbe. Mogoče je dekle postala kraljica Anglije, nikoli ne veš. Nadaljujemo s potovanjem. In počasi sem prispel do Byham Old Abbeyja. Ustanovljen je bil leta 1207 kot rezultat združitve dveh samostanskih skupnosti v Oldhamu in Brookleyu. Deloval je kot samostan, posvečen devici Mariji, do leta 1525. Premonstratenci so pripadniki verskega reda, ki ga je okoli leta 1120 v Premontreju pri Laonu ustanovil magdeburški nadškof Sveti Norbert. Po ustanovitelju se imenujejo tudi Norbentinci, zaradi popolnoma belih kut pa jim pravimo tudi beli kanoniki. V Anglijo so prispeli leta 1143. Premonstratenci so tako kot nekateri drugi verski redovi izbrali izolirane lokacije za večino svojih samostanov. V Byhamu so izkoristili izolirano dolino reke Tees na meji med Kentom in Sussexom. Sprva je bila v Byhamu verjetno začasna zgradba, preden so se gradbena dela ustrezno začela okoli leta 1211. Najprej so bile zgrajene stavbe okoli samostana in vzhodni del cerkve. Leta 1525 je samostan razpustil kardinal Wolsey. Takrat so zgradbe bile v veliki meri uničene in porušene. Leta 1538 je zaradi ustanovitve nove anglikanske cerkve prešlo v roke Henrija VIII. Ko je bil Byham pod kraljevim nadzorom, so ga dali v najem Anthonyju Brownu, dokler kraljica Elizabeta I. posestva ni dokončno prodala. Ruševine je Humphrey Repton v 18. stoletju delno prenovil. Posestvo je pozneje prešlo v last družine Camden. Ko sem se sprehajal med ruševinami, je malo močnejše rosilo, vendar me to ni motilo. Najzanimivejši mi je bil ta del. Na sliki vidimo glavni oltar cerkve v samostanu in prav na oltarju rase drevo. Kljub temu, da je drevo na samih skalah in se bojuje proti vetru, ta še vedno stoji. Celotno poslopje je kar ogromno in kar ne morem verjeti, da je bil tu pred 800 leti zgrajen samostan. Nekateri premonstratence povezujejo tudi s templarji. Templarji so radi upodabljali rožo življenja, katero vidimo tudi med ruševinami. Ne vem, kje sem slišal ali prebral to informacijo, tako to zgodbo vzemite z rezervo. Henry VIII naj bi s svojimi vojaki vkorakal v Byham Old Abbey in iskal Sveti gral. Kljub temu, da so preiskali vse, tega niso našli. In prav Sveti gral povezujejo s templarji. Prav tako angleška zastava zelo spominja na zastavo templarjev. Pa tudi vsi kralji Anglije okrog leta 1200, na primer Henry II, Richard, John, Henry III, so podpirali templarje in jim podarjali ozemlja v Angliji. Zgodbe o templarjih bomo še slišali na Škotskem. Menihi naj ne bi govorili med sabo, ampak se pogovarjali z znakovnim jezikom. Steklena okna so bila zelo lepo oblikovana glede na najdbe arheoloških izkopavanj okrog samih ruševin. To je pa še slika, kako naj bi izgledalo celotno poslopje pred uničenjem zgradb. Samostan oziroma ruševine so res na lepem kraju. Brez težav bi si lahko zamislil eno hiško v teh krajih. Ogromno gozda, jezero, reka Tees, nekaj travnikov in poslušanje čivkanje ptičkov. Počasi se je bilo treba odpraviti nazaj. Kar težko sem šel nazaj.
Prvo, ker je res prelepa pokrajina. Drugo, je bilo treba priti nazaj do železniške postaje. Bilo je malo več dežja kot prej, vendar mi je le uspelo priti do kraja Bels-Jugrin, kjer je železniška postaja Frant. Samo v opomnik, to ni 30 km, ampak 30 milj. To je okrog 48 km/h. To pa je še pogled na železniško postajo Frant. In to je bilo konec dogodivščine. Je bilo vredno? Zagotovo. Bila je edinstvena izkušnja, s katero sem spoznal tudi podeželje Anglije. Če se vrnemo k sanjam, torej kaj nam te sporočajo? Vsak človek sanja na noč nekaj sanj. Nekateri pravijo, da tudi 20 sanj na noč. Največ sanj sanjamo proti jutru, torej po 3. ali 4. uri zjutraj. Nekateri predlagajo, da si nastaviš uro ob 3. ali 4. uri zjutraj, nato izklopiš budilko in zaspiš nazaj. Nato imaš več možnosti, da si sanje zapomniš. Kako je bilo pri meni? Med letom 2019 in 2021 sem si sanje redno zapisoval. Skoraj sem zapomnil 2 zvezka, A5. Če se zbudiš ob 3. uri zjutraj, se moraš zbuditi in takoj zapisati sanje. Bolj ko se obračaš v postelji in iščeš izgovore, da jih boš zapisal zjutraj, prej jih boš te pozabil. Kar se tega tiče, moraš biti kar strikten. Iz svojih izkušenj vam povem, da ko se ponoči zbudim, predvidevam samo umsko in se mi ne da ostati, da bi zapisoval sanje, češ, saj jih znam točno, kako so se zgodile. 2-krat, 3-krat grem čez scenarij sanj. Vendar, ko se odločim, da jih je potrebno zapisati, se tudi fizično zbudim in sanje popolnoma pozabim. Mogoče se spomnim kakšnega dela, vendar si ne znam več sestaviti celotne zgodbe. Če zjutraj nimaš časa zapisati celega romana, si zapiši vsaj oporne točke, ki si jih spomniš. Ko prideš nazaj domov, se zaradi teh opornih točk velikokrat spomniš podrobnosti iz sanj. Takrat si jih zapiši v besedilo. Ko to delaš dlje časa, si lahko pogledaš za nazaj, kaj se ti je mogoče uresničilo, oziroma se ti je kasneje postalo jasno, kaj so sanje sploh pomenile. Velikokrat v preteklosti, ko sem sanjal ali nočne more ali kaj lepega, je to vplivalo na moje vedenje čez dan. Če sem imel nočne more ali se je v sanjih zgodilo, kar si nisem želel, se je to nekako preneslo čez dan. Obnašal sem se skoraj tako, kot da so se mi sanje res zgodile v realnem življenju. Tega si nisem nikoli znal razložiti. Druga zanimiva stvar pri sanjah pa je kontroliranje sanj. Parkrat se mi je zgodilo, da sem vedel, da sanjam in sem dejansko delal v sanjah tisto, kar sem hotel. Zanimiv občutek. Druga stvar pa je, da veš, da sanjaš, ampak zaradi neugodnih sanj se hočeš zbuditi. Večkrat sem se zbudil na tak način. Letos nisem več tako dosleden, kot sem bil v prejšnjih letih. Ampak sem naredil preizkus, če lahko 3 dni sanjam in si zapomnim sanje. 3 zaporedne dni sem si pred spanjem rekel, da bom sanjal in si jih te tudi zapomnil. V vseh 3 dneh sem se zbudil ob 3. uri zjutraj in zapisal vsaj ene sanje na noč. Tudi do pol strani A5 zvezka. Edina težava je bila, da nisem mogel 1 uro zaspati nazaj. Ampak to je že druga zgodba. Torej, nihče točno ne ve, kaj sanje točno pomenijo. Meni najljubša razlaga je od Doris Coughin. Sanjač vedno sanja o sebi. Torej, če sanjaš, da ti nekdo najbližji umre, ne pomeni, da bo tista oseba dejansko umrla. Ampak bo, oziroma ti je umrla lastnost, ki jo predstavlja ta človek tebi. Mogoče samo na tak način tvoja podzavest zna prikazati, kar ti želi povedati.
Zagotovo pa zna pomen sanj povedati deklica, ki je pomagala leto in en dan dvema starcema iz gore Black Cuillin. Na koncu sem se vrnil v deževni London, kjer sem si privoščil večerjo. Malo sem zgrešil s hrano, losos mi ni bil prav nič kaj preveč dober, ampak vem za naslednjič. Po večerji sem se počasi odpravil z vlakom do letališča Gatwick. S tem sem končal potovanje po Angliji. Moram reči, da sem bil nad Anglijo pozitivno presenečen. Po pravici nisem razumel Angleže in jih tudi nisem imel za prijateljski narod. Ampak sem spremenil svoje mišljenje. Vsi smo krvavi pod kožo. Mogoče mislimo, da smo si zelo različni, vendar smo si v resnici zelo podobni. Med snemanjem 3. epizode je umrla tudi kraljica Elizabeta II. O njej bom spregovoril v Edinburghu na Škotskem. Zakaj tam? Boste izvedeli takrat. V naslednji epizodi pa nadaljujemo potovanje po Severni Irski. Se vidimo do naslednjič.